Ja, nič, Matjaž, a boš ti povedal, zakaj smo se zbrali zdaj mi na pisti šaleškega aerokluba, bom rekel, s 5 finalisti? Danes smo se zbrali, da pogledamo, kaj je mogoče zanimivega povedati o vsakem od teh 5 finalistov, ki so tukaj za nama, v približni dolžini 45 sekund. To se pravi, smo dali našim kolegicam in kolegom nalogo, da povejo čim več o avtomobilu v dolžini ene piste. Točno tako. In da je zdaj tu trenutek, da v bistvu povabimo naše bralce, gledalce, poslušalce, da glasujejo in se tudi seveda potegujejo za eno od v bistvu 5 nagrad. In obljubljamo, da je vseh 5 nagrad zelo zanimivih, zato počakajte do konca in seveda glasujte. Evo naj, 60 na uro, MG4 Britanc oziroma Kitajc z britanskim poreklom. A se ga sploh raba lotati z nekimi predsodki ali? Ne, jaz mislim, da ne. Mislim, da smo ga vsi že toliko vozili, da vemo, da kar dosti drži obljube. 2 pogonska sklopa, 2 moči motorja, 2 bateriji. A lahko še jaz nekaj britanskega povem? Povej. Idealno je razporeditev teže, ima 850 kg do 850 kg zadnji, pa zadnji pogon seveda, pa le spodrezan volan. In zgleda sestavljen, tako kompletno. Kot da so si ga zamislili, postavili so ga na namensko platformo in to je to. In začne se pod 33 000 evri. Konča pa pod 40. Bremziva. Dobar je. To je to. Ja. Tale CHR je zanimiv avto. Prva Toyota, pravzaprav, ki so jo v Toyoti naredili za evropske okus. Zelo ostre linije so ubrali, to je bila glavna tema, bolj kot prostornost. Še vedno je pa najprej njihova glavna tema hibridni pogon in v različnih izvedbah in na srečo še naprej tudi samopolnilni hibrid, ne le priključnik, ki se šele pride na trg, ampak bo precej dražji in za ljudi težko dosegljiv. Če ti povem po pravici, sem razmišljal, da bi se vsi do zadnje, kajti prejšnja generacija Kone je bila prav zadnje, je bilo veliko zelo malo prostora, pa smo kar malo pogrešali. Zdaj je veliko, ne? Ja, zdaj se je izboljšal, ja. Tudi prtljažnik mislim, da je šel naprej, ne? Kaj pa oblika? Oblika je pa taka, ne? Zelo zanimiva, zelo, bom rekel, predvsem je zelo drugačen, futuristična, da je bil mogoče takrat, ko se ga recimo spomnim iz mojega otroštva, kakšni uniponi, akcenti tabrji, ne, torej. Pa predvsem bo avto viden na cesti, ne. Kaj pa v pogonih, ne, recimo, pogoni so, dizla vemo, da ni več, ne. Ja. Na voljo sta še 2 bencinarja, oba sta tudi mild hibrida oziroma blago hibridna. Kaj bi ti izbral? Ampak, kaj bi jaz izbral? Ja, pa elektriko smo pozabili. No, kaj bi izbral? Zaenkrat še bencinarja. Jaz bi elektriko. Gašper, kaj si ti sploh spomniš, kaj je Renault delal v C-segmentu SUV-ov pred Australom? Ja, nič kaj dobrega ni delal. Imel je koleosa, kaj za pozabo. Nek Kadžar je bil, ne? Pa Kadžar za pozabo. Austral pa tako, dost magnetičen avto, zanimiv, že v notranjosti, s športnim paketom Esprit Alpine. Z Googlom, zelo pomembno. Nijemo več dizla, ne? Kaj pa na to praviš, na pogone? Prihodnost, kaj, blaga hibrida, pa en zelo zakompliciran hibrid. Ja, z vprašljivo učinkovitostjo, mislim, se je učinkovito, pa glede na to, koliko se dogaja z njim, ne? Ampak kot celoten paket Renault prvič resno vstopa v C-SUV. Kaj pa zdaj, ko smo prišli na konec piste? Ja, jaz imam še. Jaz imam še tudi. Ena pista časa, daj pohit zdaj. Je začetek, je Avenger, je Avenger. Meni je čisto vseeno, 3/4 ljudi ga bo itak klicalo Jeep, 408 cm, najmanjši Jeep, prvi Jeep v finalu slovenskega avta leta. Na polovici sva. Na polovici? Ne, pa jaz, veš, koliko ima tam? Okej, 600 sestavnih delov iz skupne Stellantisove platforme so predelali. Jaz se sam vozim 54 kWh baterijo so naredili, ampak bistvo je, da je ta avto še vedno na voljo tudi z benzinskim motorjem. Jure, to je bil moj line. Torej, midva vozva električnega. Midva vozva električnega. Lahko je tudi bencinski. Ohrano je The Look.
Avenger je čisto senka na koncu, folk, ki ga bo videl, bo rekel Jeep. Pa super vozne lastnosti ima. Konc piste imaš. Ja, pa vsak Jeep je tudi terenski avto in tudi pri električnem so ohranili 20 centi oddaljenosti od tal, tako da se lahko zapelješ tudi čez kakšno korenino. Sem jaz vedel, da ne bomo imeli dosta asfalta. No, tako pri koncu smo. Upam, da smo vam s pomočjo tega videa uspeli pripraviti eno tako malo bolj kompletno, celostno sliko o 5 finalistih, o avtomobilih, ki se borijo za naslov slovenski avto leta. Pa še najbolj tak zanimiv del, tukaj sem tudi zato, da poudarim, katerih 5 nagrad je na voljo, oziroma za katerih 5 nagrad se boste borili vsi tisti, ki boste glasovali preko katerega oziroma preko medijev, ki sodelujemo pri izboru. Zdaj pa prva nagrada. Vrednostna kartica dobroimetja pri nakupu goriva pri Petrolu v vrednosti 1500 evrov. Druga nagrada, celotedenski najem avtodoma Robeta Adonis. Če kdo tega ne pozna, svetujem en hiter obisk Googla, boste hitro videli, koliko je ura. Tretja nagrada, komplet vrhunskih zimskih pneumatik Goodyear Ultra Grip Performance Plus. Četrta nagrada, družinski vikend na kopah poleti. In še 5. nagrada, snežne verige Traktiva Sport. Gre za slovenski izdelek, tudi jaz sem ga že preizkusil, fajn stvar. Zdaj veste vse o finalistih in o nagradah. Se vidimo, ko se bo odvijalo finale, kjer bomo mediji izbrali slovenski avto leta z vašo pomočjo. Atmosferici ne bi bili atmosferici, če ne bi izkoristili prazno pisto. Imamo 5 finalistov za slovenski avto leta. Ja. Kaj ti pride na misel? Na juriš? Absolutno. Je pa res, da to v resnici v tej sliki slovenskega avta leta ne pomeni čist nič. To je za naš gušt. Za naš gušt malo nas ferbec matra, pač 5 različnih avtomobilov, pa valjda, ne? Kdo bo to prvi na 402? Jaz slovim svojo 3. zmago. Ja, pa gremo žebat ključe. Gremo žebat ključe. Premeši. Renaulta ni težko najdeti. Kaj 5 po vrst, daj ti? Jaz? Ja, daj. Zakaj je stran gledam, če ti moraš stran gledati? Hyundai. Jeep. Ne. MG. Toyota. Še. Austral, okej. Ajde, gremo, pojmo. Gas, palc gor. Slab štart. Ne no. Dobar je. Jeepa sem že snel. Ajde, Jeep, kje si? Kaj? A možno sem te zadnji? Toyoto sem že snel. Sam še MG, dohitevam.